Množična udeležba ob odprtju sicer kratkega odseka govori o tem, kako so si krajani želeli obnove. Cesta je bila namreč zelo ozka in dotrajana. Ne je bilo prostora za umakant, se ne smo mogli srečevati. Je bilo treba rikvrc ali gor ali del. Zdaj je to krasna pridobitev. Zdaj vedem, da bodo tudi ljuče, kaj ne smo imeli. Cesta se lepo konča ob mostu, ki so ga pred leti zaradi posledic divjanja hudournika prav tako obnovili. Tudi za tokratno pridobitev, poleg razširitve in preplastitve ceste, so uredili meteorno kanalizacijo in javno razsvetljavo ter zgradili oporne zidove, so zaslužni mnogi, ki so vrsto let opozarjali na nujnost obnove. Nismo mogli ljudje peš, niti otroci v šolo, zato so jih vozili. Raje skusil še drnej, namesto bi šli na avtobus. Zdaj pa ta cesta res lepo široka, varna. Dobrih 125 tisočakov vredna naložba nadaljuje, je plod tako posluha občine kot dobrega sodelovanja z vaščani neposredno ob cesti. To so ljudi kar veliko zemlje zgubili. Ne? Ni bilo nebene, bi rekel, razprtije ali karkoli, vse je lepo, se je lepo odvijalo. Tako da v Malkir vas se je to tako lepo odvijalo. To je v svojem nagovoru poudaril tudi župan Jože Simončič. Vesel pa sem tudi tega, da vas lepo sodeluje, da razume, kaj je lokalna skupnost in da znajo tudi posamezniki včasih kaj potrpeti. Vedno je tako. In res, vaščani lepo delajo skupaj. Dobro sodelovanje pa bo potrebno tudi pri uresničevanju nadaljnih potreb v vasi, predvsem reševanju ožine pri odcepu za Mihovo. Ta spis imam že na mizi, tako da se ga bomo še letos lotili. Če bomo prišli do skupnega jezika z lastnikom in sem prepričan, da bomo tudi rekel, to črno točko umaknili z dnevnega reda. Kot poudarja, je cilj občine občanom zagotoviti čim bolj kakovostno bivanje, da bi bili zadovoljni in složni.